Canon PowerShot SX1S je super zoom kompakt za zahtevne. Na prvi pogled je podoben manjšemu bratu PowerShot SX10S, toda pogled od blizu razkrije kar nekaj razlik. Največja je ta, da PowerShot SX1S snema video v polni visoki ločljivosti 1920x1080. Za mnoge je že to dovolj, da upraviči višjo ceno. Sicer pa aparat ponuja 20-kratni zoom objektiv, ki se preračunano na Leica format razteza od 29 do 580 mm ter slikovno tipalo ločljivosti 10 milijonov točk, kar je za ta razred fotoaparata povsem dovolj. Canon PowerShot SX1S prinaša več možnosti delovanja. Lahko ga uporabljamo kot tipičnega kompakta s povsem samodejnimi nastavitvami. Zadovoljil pa bo tudi zahtevnejše fotografe, ki raje posežejo po ročnih nastavitvah. Aparat je sicer dokaj velik, v tem pogledu ga lahko primerjamo že z manjšimi zrcalno-refleksneži. PowerShot SX1S zato ni aparat, ki bi ga vsak dan nosili s seboj, temveč je fotoaparat za tiste, ki zahtevajo več, kot lahko ponudi običajen kompakt, a ne želijo poseči v zrcalno-refleksni razred.